Novomeška grmska šola je opremljena tako, da šolare spodbuja k varčevanju z vodo. Poraba je največja v sanitarijah. Za manjšo je dovolj že preprost ukrep. Vodo lahko zvrčujemo, da ne prevečkaj pritisnemo. In ko tam imamo še zastop in na tist mečki gubek pritisnemo, da neha delati. Medtem, ko se miram, zaprem pipo, ker če voda teče, pač to ni varčno. Ekološki kotiček je poln zamisli o varčevanju z naravnimi viri, a varčevanje z vodo se je šoli v zadnjem letu že obrestovalo. Račun je manjši skoraj za tretjino. Če se nam ni obrestovalo samo pri vzgoji otrok, se nam je obrestovalo tudi na računu. Namreč, če primerjamo račun plačan meseca februarja preteklega leta in letošnjega meseca februarja, je kar za 250 evrov razlike. Če bi iz novomeških pip tekla voda noč in dan, bi jo vsako sekundo porabili kar 95 litrov. Do vode pa se odgovorno obnašamo šele takrat, ko naprave delujejo pravilno. Tako puščanje, ko steče približno 10 ml v sekundo, se pravi, da bi napolnil en deci kozarc v 10 sekundah, v enem mesecu tazga puščanja to zneše 26 kubikov. To je 10 kubikov več, kot je vsa poraba v celotnem gospodinstvu. Voda ni bila nikoli zastonj, ker je voda zelo dragocena. Je vir življenja in dobrina, ki šolarjem tudi tekne.